Leto 2022 je bilo prožeto z različnimi dogodki. Morali smo tudi večkrat na volišča, realizirali smo 10 večjih, pomembnejših projektov na različnih področjih. Zapomnil pa si ga bom tudi potem, da smo morali na volitve zaradi izvolitev lokalnih beljakov ali vodstva občine. Sicer pa smo veliko brali, razglasili smo to leto za leto Lepe Roci, bili smo kot mesto gost na Slovenskem knjižnem sejmu ter prejeli priznanje za branje Prijazna občina. Predvsem zaradi dveh večjih projektov trajnostne mobilnosti, Nadhoda Sonce in parkirišča Park and Ride, pa smo uvrščeni med 100 najbolj trajnostnih destinacij na svetu. V občini bomo realizirali 4 projekte, ki so v teku, sodijo med večje investicije in sicer dokončali 4. etapo lokalne ceste od Tuncuca v zunanje obvoznice do Svetega Florijana, izgradili daljinske kolesarske povezave na relaciji Tekačevo podplat Brezje, sanirali lokalno cesto in izgradili daljinske kolesarske povezave na relaciji Brezje Zgornji Gabrnik ter upam, da zaključili izgradnjo razglednega stolpa Kristal. Prav tako pa bomo proučili nekatere večje projekte, predvsem njihovo izvedljivost, ki smo si jih zadali v plan za naslednja 4 leta.